Kakor kaže, postaja Celje regija, kjer se kosovirji koljejo med seboj. In kdo bo plačal gor? Slovenija, Slovenci. Ti kosovirji napadajo slovenske otroke, koljejo slovenske očete, zdaj so se začeli klati med seboj. Pa kakšna država smo mi? In kdo je to kriv? Kriva je prejšnja oblast, ki je odprla vrata na široko, da te kosovirji prihajajo v Slovenijo. In kdo je tukaj glavni tisti, ki je to dovolil? Gospa Tanja Fajon iz Socialnih demokratov, ki je dosegla celo brezvizni sistem, da se ti ljudje prosto gibljajo po Sloveniji. Socialne službe so v veliki meri podkupljene, potem razne upravne enote so tudi v veliki meri podkupljene. Se smo zanč brali v medijih, da neka gospa zaslužila kar 1 milijon evrov s takimi in podobnimi posli, kar je nedopustno. Skrajni čas je, da take ljudi zgrabimo in jih najprej sankcioniramo, potem pa deportiramo v deželo, odkoder so prišli, oziroma v deželo njihovega izvora, vkolikor imajo slovensko državljanstvo. Treba je urediti odvzem slovenskega državljanstva in naj se spokajo tja, kjer jih pač ne bojo kaznovali za zločinska dejanja, ki jih počno v Sloveniji. Mislim, da je skrajni čas, da se rešimo take navlake in je skrajni čas, da uredimo, da bomo Slovenci mirno in pošteno delovali naprej in da naša dežela, domovina Slovenija, ne bo ogrožena.